Prijazno vabljeni k ogledu oddaje Veselo po slovensko vsak četrtek ob 20. s ponovitvijo v soboto ob 20. S prižigom prazničnih lučk bomo otvorili veseli december ter poslušali znova samo odlično muziko. Obljubimo, da tudi kakšna praznična ne bo manjkala. V tokratni oddaji bodo za enkratno vzdušje skrbeli Alfi Nipič in njegovi muzikanti, Čudežna polja, ansambel Zeme, Sopranos, ansambel Štrk, Denis Novato, Pajdaši ter Katerca s Polonco, ki je tokrat na vrsti za parodijo tedna. Ljubica vam zaigra na harmoniko, Martina poskrbi za vaše zdravje in mama Manka, ah, ta pa s smehom in neverjetno energijo poskrbi, da nam res čist nič ne manjka. Se gledamo, bodite z nami v oddaji Veselo po slovensko. Samo na Golica TV.